Spoštovani gospe, spoštovani gospodje, vsi prisotni, pričenjam 33. nujno sejo odbora Državnega zbora Republike Slovenije za obrambo, ki je bila sklicana na podlagi 47. in 2. odstavka 48. člena poslovnika Državnega zbora Republike Slovenije. Kot že uvodoma povedano, pozdravljam vse prisotne, posebno še državnega sekretarja na Ministrstvu za obrambo, magistra Miloša Bizjaka in pa načelnika generalštaba Slovenske vojske, generala Andreja Ostermana. Obveščam vas, da na seji kot nadomestni poslanci sodelujejo na mesto poslanke Erike Dekleva, poslanec Tilen Božič, na mesto poslanca Mihe Kordiša, poslanec Matjaž Hanžek, in pa na mesto poslanca Marjana Pojbiča, poslanec Janez Janša. Sklicem seje ste sprejeli naslednji dnevni red. Sum zlorabe pravosodja z uporabo kazenskega zakonika nekdanje Socialistične federativne republike Jugoslavije z namenom omadeževanja slovensko osamosvojitvene vojne in takratnega poveljnika 30. razvojne skupine teritorijalne obrambe Toneta Krkoviča z izkrivljanjem resnice v primeru sestrelitve helikopterja nad Rožno dolino v času vojne za Slovenijo. Za današnjo sejo so se od vabljenih gostov opravičili gospod Zoran Klemenčič, gospod Goran Klemenčič in pa Milan Kučan. Ker nisem prejel predlogov za razrešitev dnevnega reda oziroma za umik katere od predlaganih točk z dnevnega reda, je določen dnevni red seje, kot je bil predlagan sklicem. Prehajamo na prvo točko dnevnega reda, to je sum zlorabe pravosodja z uporabo kazenskega zakonika nekdanje SFRJ z namenom omadeževanja slovenske osamosvojitvene vojne in takratnega poveljnika 30. razvojne skupine teritorijalne obrane Toneta Krkoviča z izkrivljanjem resnice v primeru sestrelitve helikopterja nad Rožno dolino v času vojne za Slovenijo. Poslanska skupina Slovenske demokratske stranke je 5. aprila 2016 vložila zahtevo za sklic nujne seje odbora za obrambo z že omenjeno točko dnevnega reda. Besedo dajem predstavniku Slovenske demokratske stranke, gospodu Francu Brezniku. Izvolite. Poslovniško, prosim. Postopkovno? Izvolite. Ja. Hvala lepa, predsednik. Tukaj sicer piše, da gre za sum zlorabe pravosodja v kazenskih postopkih. Jaz pa mislim, da je sklic te seje eno veliko zloraba državnega zbora, inštitucije državnega zbora, ki se utika v nek sodni proces, ki ga je začela oseba, ki se čuti pač prizadeta, ker po njenem mnenju ni bila do zdaj ugotovljena resnica, kar se je zgodilo. Jaz sem prepričan, da mora pravosodje delati neodvisno, brez pritiskov državnega zbora ali katerihkoli drugih vej oblasti. Zato predlagam, da se upravičite vsem vabljenim, ki so prišli in zaključite s to sejo zaradi tega, da ne bi še nadaljevali z zlorabo institucij državnega zbora. Hvala lepa. Hvala za vaš postopkovni predlog. Zdaj, zloraba tega državnega zbora bi bila, če bi po vzoru nekaterih nedemokratičnih režimov, proti katerim so se številni tukaj, ki sedijo za to mizo, boril, to sejo prekinil in ne bi dovolil razprave. Jaz sam skličem za razliko od nekaterih ostalih predsednikov odborov pa teh parlamentarnih odborov tukaj vedno sejo, ker sem demokrat, ker ne mislim zavirati nobene razprave, tako da sedaj dajem besedo Francu Brezniku. Izvolite. Lepša hvala, gospod predsednik. Jaz bi začel na lepši način to sejo in bi nam vsem skupaj, vsem vojnim veteranom čestital kot nek uvod v praznovanje 25. obletnice naše države, torej odkar je Slovenija postala samostojna in neodvisna država. V tej obrazložitvi smo predlagatelji napisali, da je nastanek samostojne, neodvisne in demokratično utemeljene države Slovenije edinstven in ključni dogodek v slovenski narodovi zgodovini. Je odraz narodovih stoletnih upov, narodne zavednosti ter pogumne in svobodne odločitve za lastno pot. In to je spomin na čas, ko je bil slovenski narod resnično enoten, kot še nikoli doslej v njeni dolgoletni zgodovini. Vendar se vprašamo, ali so sanje, težnje in hotenje, ki so takrat prevevala Slovenijo, Slovenke in Slovence, ko smo se odpravljali na glasovanje odločitvi za samostojnost
in neodvisnost Slovenije dejansko uresničena ali ne. Poznamo odgovor. Slovenija žal danes ni takšna, kot smo si je želeli. Nedavno smo lahko v medijih prebrali, da je okrožno sodišče v Ljubljani na podlagi zahteve, na preiskavo zaradi suma umora med osamosvojitveno vojno, na zaslišanje povabilo brigadirja Toneta Krkoviča zaradi kaznivih dejanj po 46. členu kazenskega zakonika SRS Slovenije v zvezi z 22. členom kazenskega zakonika Socialistične federativne republike Jugoslavije v zvezi s 4. členom kazenskega zakonika Socialistične federativne republike Jugoslavije. Vsekakor je pomenljivo dejstvo, da je Ljubljansko okrožno sodišče vodi postopek zoper brigadirja Toneta Krkoviča po nekdanji zakonodaji Socialistične federativne republike Jugoslavije. Dejanje, ki se brigadirju Tonetu Krkoviču očita, naj bi se zgodilo med sestrelitvijo helikoptera nad Rožno dolino v Ljubljani, ki se je zgodilo 27. junija 1991. leta. V sestreljenem helikopterju sta takrat umrla Makedonec Bojanče Sibinovski in Toni Mrlak. Vdova pokojnega Mrlaka, Emilija Mrlak, Tonetu Krkoviču očita, da je ukazal sestrelitev helikopterja Jugoslovanske ljudske armade, čeprav ta ni bil oborožen in naj bi Mrlak tajno sodeloval s takratno teritorijalno obrambo in pripravljal prevoz dveh helikopterjev Jugoslovanske ljudske armade na slovensko stran. Vendar pa to vrstne govorice nikoli niso bile potrjene. Dejstvo je, da je pilot Mrlak imel možnost za tistega dne odleti na ozemlje, ki ga je kontrolirala teritorijalna obramba, to je bilo takrat več kot 90% slovenskega ozemlja. Vendar tega ni storil. Kljub tragičnosti dogodka za družino umrlih ne moremo spregledati dejstva, da je bilo ukrepanje takratnega poveljnika Krkoviča pri izvrševanju njegove zadolžitve pravilno, saj je Slovenija vodila obrambno vojno v skladu z mednarodnimi konvencijami določbo ustanovne listine Združenih narodov, ki govori o pravici do samoodločbe. Tone Krkovič, kot takratni poveljnik 30. razvojne skupine teritorijalne obrambe, poznejše prve specialne brigade Moris, je se sestrelitev vojaškega helikoptera, ki je kljub prepovedi letel v coni strogega varovanja, ukazal v skladu s temi konvencijami in določbami. 12 ur pred omenjeno sestrelitvijo je tedanje predsedstvo Republike Slovenije v razširjeni sestavi izdalo uredbo, s katero je aktiviralo smernice za obrambo. S smernicami so bili aktivirana povelja za oboroženi odpor. Hkrati pa so bili vsi državljani Republike Slovenije na službi v Jugoslovanski armadi odpoklicani oziroma pozvani, da prestopijo na slovensko stran. Poziv je bil javno objavljen in tako znan ne samo v takratni Sloveniji, ampak tudi v drugih takratnih jugoslovanskih republikah. Na podlagi odredbe slovenskega predsedstva in načelnika takratnega republiškega štaba, sedanjega generala Janeza Slaparja, ki je izdal povelje, da mora enote slovenske teritorijalne obrambe z bojnim delovanjem uničevati predvsem tehniko nasprotnika. Omenjeno povelje je veljalo najmanj 10 ur prej, preden je prišlo do sestrelitve helikopterja. Povelje je veljalo po celotni Sloveniji in poveljnik brigade, takrat še polkovnik Tone Krkovič, je zgolj izvajal povelje. Tako kot so ga izvajali tudi drugi poveljniki in pripadniki teritorijalne obrambe in slovenske policije po širšem območju Republike Slovenije. O tem velja poudariti, da okrožno tožilstvo Ljubljane kazensko vadbo Emilije Mrlak marca lani že zavrglo, potem ko je ugotovilo, da kazenski pregon zastaral. Državno tožilstvo je name presodilo, da dogodka ni mogoče presojati z vidika klasičnega kaznivega dejanja umora, ampak bi lahko šlo kvečjemu za kaznivo dejanje protipravnega pobijanja in povzročanja ran sovražniku, a je kazenski pregon za to kaznivo dejanje zastaral. Po poročanju medijev so na okrožnem sodišču v Ljubljani potrdili, da so sprejeli zahtevo za preiskavo zaradi dveh kaznivih dejanj umora po 46. členu kazenskega zakonika Socialistične republike Slovenije v povezavi z kazenskim zakonikom Socialistične federativne republike Jugoslavije. Po zaslišanju brigadirja Toneta Krkoviča se naj bi sodišče odločilo, ali bo uvedlo preiskavo. Ne moremo spregledati absurdnosti dejstva, da se v Sloveniji v letu 2016 enemu izmed glavnih osamosvojiteljev želi soditi po zakonih nekdanje države. Prav tako bode v oči, da je pod vabilom obdolženca podpisana sodnica Deša Cener, ki je v slovenski javnosti znana po oviranju parlamentarne preiskave o bančni luknji, te sporni preiskava sedeža Slovenske demokratske stranke in protiustavni zahtevi po zasegu celotne korespondence te stranke. Reprodukcija afere se strelitvijo helikopterja Jugoslovanske armade leta 1991 ima prav gotovo širšo dimenzijo.
ne samo kriminalizacijo osamosvojitelja Toneta Krkoviča. Poskusi kriminalizacije in diskreditacije najvidnejših osebnosti slovenske osamosvojitve trajajo v bistvu že več let. Zadnje čase pa z uporabo najpritlehnejših metod dobivanja vedno večje razsežnosti. A osamosvojitveni upor proti jugoarmadi se želi prikazati kot kriminalno dejanje, pri katerem so bili agresorski vojaki žrtve, osamosvojitelji pa zločinci. Po drugi strani pa je nelustrirano sodstvo oprostilo polkovnika Jugoslovanske ljudske armade Borislava Popova, ki je bil obtožen vojnih hudodelstev zoper civilno prebivalstvo v času osamosvojitvene vojne. Paradoksalno je, da v leto, ko praznujemo torej našo skupno obletnico, 25. obletnico slovenske samostojnosti, slovenska sodišča, ki so oprostila agresore, ki so sejali smrt in razdejanje pred 25. leti po zakonodaji nekdanje socialistične federativne republike Jugoslavije, sodijo brigadirju Tonetu Krkovičemu, enemu izmed ključnih osamosvojiteljev. Zato predlagatelj tega sklica skupne seje odbora za obrambo in odbora za pravosodje, ki seveda ni pristal na ta sklic, menimo, da je o tem potrebno opraviti razpravo in pozvati ministrstvo za obrambo in ministrstvo za pravosodje, da so dolžno skrbnostjo v okviru svojih pristojnosti pomagata pri zaščiti plebiscitarne odločitve Slovenk in Slovencev, ter nudita vso potrebno podporo posameznikom, ki so sodelovali pri zaščiti te odločitve in osamosvojitvi Republike Slovenije. V naslednjem Na koncu te razprave bom seveda tudi kot predlagatelj, kot predstavnik predlagatelja odboru za obrambo predlagal tudi neke naše skupne sklepe, ki jih bom potem na koncu te seje nekako tudi predlagal. Hvala za besedo. Hvala, gospod Breznik. Sedaj pa prehajamo na razpravo vabljenih gostov. Zdaj, da se bomo, ker vas je veliko, da se bomo držali nekega reda, predlagam, da vabljeni gosti dobite najprej v uvodu besedo, potem gremo pa na razpravo naših poslank in poslancev in pa potem dobite gostje še za zaključno besedo, vmes pa pač ne bi. To se pravi, najprej dajem besedo brigadirju Tonetu Krkoviču. Izvolite. To je pa treba se prekljubiti. Sedajoči, hvala. Dame in gospodje, resnično se zahvaljujem predsedujočimu in vsem okoličinam, ki so pripeljale do sklica te seje, ki bo veliko pripomogla k razčiščevanju tistega, kar bi moralo biti že davno razčiščeno. Sicer pa čim prej preidemo k stvari, ki ni nič drugega kot še eden izmed mnogih meni še kako znanih primerov in načinov kriminalizacije in blatenja osamosvojitvene vojne in osamosvojitve Slovenije nasploh. Znano pravilo potalnega delovanja tistih, ki tej umazani igri dirigirajo, je, da cilj posvečuje sredstvo. Izbor in nabor načinov in sredstev pa, če le hočemo videti, med drugim nazorno pokažejo na anomalije demokratičnega sistema naše države, ki ni v samem nastanku dovolj počistila ostanku preteklega režima, ali če hočete, izvedla prepotrebne lustracije. Zato je možno danes slovensko sodstvo zlorabljati v politične namene, brez škode za tiste, ki odločajo in tudi za tiste, ki izvajajo nasprotno takšna zlodela so nagrajena. Če le pade prava komanda z vrha, izrekel sem citat predsednika senata višjega sodišča, ki je mene v zadevi Patria obsodilo na pravnomočni ravni in tako rekoč poslalo na 294 dni trajajoč zapor na dob. Če me vprašate, ali se je kdo opravičil ali odgovarjal, vam povem, nihče. Tožba sicer sledi. Dovtip v modernem žargonu pa se glasi, so what? Se tudi, če bo kdo kaj plačal, bodo to v končni fazi plačali davkoplačevalci. Takšne so manire v naši državi. Danes. V aktualnem reporterju, torej v reviji, da ne bo po kakšne pomote, lahko preberete, kako so me pred letom in pol ovadili za anonimno prijavo, citiram, podpisani kot pošteni državljani Slovenije. Izkušnja iz Depale vasi me je naučila, da v Sloveniji to napišejo in se tako podpišejo tisti, ki potem to uradno prijavo tudi preiskujejo. Tokrat sem anonimno ovaden, da sem na svojem domu mučil ljudi in nekatere celo likvidiral. Gre za citat iz anonimne prijave.
Ta absurdna ovadba je celo uradno iz tožilstva piromala k vam v parlament, na eno od delovnih teles, gospe Irglovi. Zasliševali so me kriminalisti na zahtevo tožilstva. Včeraj pa po letu in pol izvem, da je moj primer dobila v roke že četrta tožilka na državnem tožilstvu, gospa Abrahamsberg, in da se uradni postopek na osnovi anonimke proti meni še kar nadaljuje. In kako si lahko pomagam? Moj odvetnik pravi, da v tej deželi nikakor. Aktualni poskus kriminalizacije s krinko subsidiarnega obtožnega predloga pa je le različica istega manevra s sredstvom, ki preizkušeno funkcionira. Torej, režiser, dovolite mi kratki sprehod v smislu metafore. Torej, režiser in oder sta ista. Ekipa glavnih igralcev tudi. Tehnike in tehnologije empirično preizkušene in delujejo. Sprememba je le pri stranski vlogi, kar mora biti seveda prilagojeno vsebini igre, ker mora imeti ta pomembna stranska vloga videz žrtve. To je zelo pomembno za prepričljivost v javnosti. Igra je kot vedno zelo perfidno zastavljena. Uboga subsidiarna tožilka naj ne bi vendar hotela nič drugega, kot le izvedeti zadnjo resnico o svojem možu. V resnici pa na 20 straneh obtožnega predloga že popolnoma definira to resnico. In seveda, kar je zagotovo še bolj pomembno, iz vidika pisca scenarija, natančno opredeli resnico o meni, ki naj bi bil domala notorični morilec iz kakšnih Hitchcockovih filmov. Združba osamosvojiteljev pa brez primera v časih Al Caponeja. Osamosvojitev pa itak nekaj nasploh umazanega in nepotrebnega. Gospa subsidiarna tožilka in režiserji teh igric, ne bo šlo tako preprosto. Predvsem zato, ker sem in smo osamosvojitelji, borci in razpolagamo z najmočnejšim orožjem na tem svetu. To je poštenost in kot solza čisto resnico. Hvala ministrici za obrambo, gospe Katičevi, za stavek, ki je nedavno pobožal duše osamosvojitelja. Izrekla je, morda nisem čisto natančen, ampak smisel zagotovo zadevam. Osamosvojitev je najsvetlejši trenutek v narodovi zgodovini. To pa ne bi mogel biti, če bi bil umazan z vojnim hudodelstvom, ki mi ga hočejo napratiti. Zahvaljujem se tudi gospe ministrici za gesto ponujene pravne in siceršnje pomoči v primeru sojenja. Seveda z veseljem sprejemam. Rekel bom tudi končno, glede na dosedanjo prakso. Tako bi že davno moralo veljati in ne le za mene, temveč za slehernega, ki je v našem pravičnem spopadu z agresorjem tvegal svoje življenje. Dovolite mi, spoštovani, zaključiti splošni uvod v smislu refleksije na zlovešči politični konstrukt in obtožni predlog, na osnovi katerega se zahteva sojenje meni za zahrten in grozovit umor dveh oseb. S čimer se želi bojda subsidiarna tožilka le dokončno dokopati do prave resnice, naj zaključim z naslednjim. Prvič, do te resnice, če bi bilo to resnična želja, bi bilo možno priti tudi po drugi poti. Jaz zato, ker sem kot poveljnik brigade ukazal in celo silom razmer neposredno vodil sestrelitev agresorskega helikopterja nad območjem moje odgovornosti, nisem morilec. Tretje, verjemite mi, da vem, da se bo gospa subsidiarna tožilka dokopala do prave resnice, ker je, kar spoštujem, vztrajna in prava borka. In v nekem trenutku spoznala, da le ta ni takšna, kot bi si jo želela slišati. Posledice tega, kar počne, bodo neprijetne. Konec koncev so v igro vložili ogromno truda in energije. Sorodnica, pa je tudi igralka,
je napisala knjigo in jo skupaj z scenaristi do dobra spromovirala širom Slovenije v preteklem obdobju. V zadnjem letu je subsidijarna tožilka prepotovala s svojimi svetovalci kar lep del Slovenije in tako kot sinoči, ponavljam, pred občestvom Združenja veteranov vojne za Slovenijo, Ljubljana, v mestni hiši. To je pri tistih, ki so v preteklem obdobju, v praznikih, držali častno stražo pri spomeniku v Rožni dolini. Torej, v družbi svojega sina. Ni zanemarljivo, da je sin pilot slovenske vojske, oficir v slovenski vojski, ki je le zgovorno molčal. Napisal sem, vemo zakaj. Ne bi želel širiti, če boste želeli, vam bom odgovoril, zakaj je molčal. Ni prišel zato, da bi molčal, prišel je zato, da bi govoril. In zavzemal stališče, morda tudi diametralno v uradnemu stališču obrambne ministrice, ampak to je neko drugo vprašanje. In seveda v prisotnosti nekega bivšega pilota jugoslovanske armade. Predstavljali tisto resnico o možu in s tem tudi po osamosvojitvi, ki pravi, da jo želi in hoče slišati. Za svoj energičen nastop je pred 50-60 glavo publiko požela gromki aplavz prisotni. Tudi to pove. Lahko je zganjati cirkuse, če kar tako zaboklonaj dobiš na voljo dvorano mestne hiše. Da ne bi več o tem. Toda, kot sem že rekel, ves trud bo na koncu zaman. Ta prava, zadnja resnica ne bo ne za subsidijarno tožilko, ne njenega sina pilota slovenske vojske, ne njihovo širšo družino, ki se močno sotrudi iz pilota agresorskega helikopterja sestreljenega nad Rožno dolino 27.6.91 narediti enega najzvestejših sinov matere domovine Slovenije. Tako pretirano lepa, kot bi si jo želeli. Ali če povem nekoliko drugače, napovedujem, da nikoli več ne bo resnica tako lepa, kot je bila predzadnja resnica. Predvsem je pa žalostno in simptomatično za našo državo, da moramo našo pošteno in čisto stvar, kar je bila vojna za samostojno Slovenijo, danes braniti na sodišču, kjer očitno še vedno sodijo po jugoslovanskih zakonih. Ne briga me pravni vidik. To ni vprašanje toliko pravnega vidika, morda se da tudi kakorkoli utemeljevati. To je predvsem za mene vprašanje časti in slovenskega ponosa. Spoštovani, komaj sem čakal, da pridem na stroko. Dovolite mi, da poleg otepanja teh absurdnih obtožb in osvetljevanja ozadij tega početja nekaj povem še o okoliščinah osamosvojitvene vojne 90-91 in o sestrelitvi agresorskega helikopterja nad Rožno dolino na uradni dan te vojne 27.6.1991. Dame in gospodje, vsaka vojna je zgodba zase. Je specifična in vedno znova potrjuje praktično veljavnost teorema o kameleonskem značaju vojn. Če se v smislu absurdnih in neargumentiranih očitkov v obtožnem predlogu, da v Sloveniji sploh vojne ni bilo, navežem na osamosvojitveno vojno, lahko z gotovostjo kot strokovnjak trdim naslednje. V Sloveniji je leta 91 vojna bila. In ne le vojna za samostojno Slovenijo, temveč se je v Sloveniji začela kruta balkanska vojna. Tega se mogoče premalo zavedamo. Kajti s tem dejstvom pomen naše vojne še bistveno zraste. Agresor v tej vojni je bila tako imenovana jugoslovanska ljudska armada, ki nikoli ni bila ljudska, ampak je bila režimska, bila je partijska. Sestreljeni helikopter nad Rožno dolino pa je bil prvo sestreljeno agresorsko zračno plovilo v tej balkanski vojni. Prvič, posebnost te vojne v Sloveniji je tudi v tem, kako se je začela in v dejstvu, da sta bili de facto izdani dve vojni napovedi, čeprav se eksplicitno nista tako imenovali. In sicer, prva vojna napoved. Ukaz za premestitev orožja v objekte JLA izdan 15.5.1990, kar je de facto pomenilo ukaz za vnaprejšnjo razorožitev potencialnega branilca.
In druga vojna napoved. Depeša predsedniku vlade Lojzetu Peterletu na ta isti dan sestrelitve helikopterja 27.6.1991, če se prav spomnim podatka, natančno ob 7:20 zjutraj, kjer je pač general dal vedeti, sicer meni do danes nisem razčistil, zakaj ta depeša ni bila poslana predsedniku države in vrhovnemu poveljniku, zakaj predsedniku vlade, ampak to je zopet neko drugo vprašanje, o katerem kaže tudi danes kakšno morda reči. Ampak bila je, jaz te razumem, kot vojak, bila je poslana slovenskemu vojaškemu političnemu demokratičnemu vodstvu. Da bo jugoslovanska armada izvršila brezprezivno svojo nalogo, torej zasedla mejne prehode na severu-zahodu, da bodo postopali po pravilnih bojne uporabe, če kdo želi natančnejšo razlago, kaj pomeni ta terminologija v poljudnem jeziku, jo bom z veseljem, ne bi pa želel širiti, obstaja zelo preprosta razlaga. In še tretji del tega povelja je zelo pomemben, da bodo postopali proti vsem, ki se bodo upirali, po pravilnih bojne uporabe enot. Oba dokumenta sta podpisala kot odredbodajalca generala Jugoslovanske ljudske armade, sicer irelevantno pa vendar slovenskega rodu, Hočevar in Kolšek, na osnovi ukaza iz Beograda. Prva vojna napoved je bila popolno presenečenje, govorim o ukazu za razorožitev, vendar na naši strani že takrat pravilno strateško razumljena, da gre za razorožitvijo v bistvu za začetek oziroma prvo fazo operacije. Sledilo je tisto, kar pojmujemo pod nazivom manevrska struktura narodne zaščite in vsakodnevno pričakovanje odkrite agresije se strani Jugoslovanske ljudske armade. Jugoslovanska armada je bila v krovnem dokumentu priprav, govorimo o MSNZ-ju, na pristavi v septembru leta 90, v dokumentu, ki nosi naziv direktiva in tako naprej, da ne navajam podrobnosti, že septembra 90 nedvoumno napisana kot napadalec, kot agresor. Naša branilska stran pa za nazivom manevrska struktura narodne zaščite. Zato odkrita agresija Jugoslovanske ljudske armade junija 91 ni bila za nas nikakršno strateško presenečenje. Vse smo se na njo v 13-mesečnem obdobju, od maja 90 do junija 91, po razorožitvi temeljito pripravili. Naj še to povem in poudarim, tega še nisem nikoli javno izrekel, pa tudi nisem slišal, da bi kdo drugi na takšen način. Dan D, 27.6.91, je bil zame in nekatere moje ožje sodelavce de facto dan, oziroma kot v šifri vojaki pravimo, D plus 408. dan, kar pomeni, da smo bili že 408. dan definitivno, de facto, v vojni. Ne pa šele prvi dan. Kajti ves čas prikritih priprav v MSNZ in naslednjih fazah smo se pripravljali na spopad z znanim sovražnikom. To je bila Jugoslovanska ljudska armada, ki je s svojo prisotnostjo v obliki mirodobne razporeditve v naših očeh izvajala to, kar je bilo z nekdajnim vojno-doktrinarnim pojmom opredeljeno kot začasno zasedeno ozemlje. Naše obveščevalne službe so ves čas budno nadzirale vse njihove aktivnosti. Kljub temu, da so nas skrajno podcenjevali, so tudi oni kmalu v nas prepoznali nasprotnika v bodoči vojni. O tem govorijo mnogi dokumenti, predvsem obveščevalni dokumenti. Na zgodbo o sestrelitvi helikopterja leta 91 nad Rožno dolino pa gledam v luči očitanega hudodelstva skozi dva poglavja. In sicer, prvo poglavje bom označil kot relevantno v odnosu na očitano dejanje in na obtožni predlog na 20 strani. In skozi drugo poglavje, ki ga bom pozneje opredelil, ki je za mene povsem irelevantno. Bi šel na prvo dejanje, prvi vidik, prvo poglavje, ki ga štejem kot relevantnega. Za presojo konkretnih dejanj sestrelitve helikopterja uvrščam kot prvi relevantni faktor, lokalni in mednarodno pravni vidik, ki ga opredeljujejo naslednje formalne podlage. Prvič,
Depeša komandanta 5. vojaškega območja, jela generala Kolška, predsedniku slovenske vlade, o kateri sem že govoril, ne bi podrobnosti, bi zdaj podrobnosti preskočil, če kdo želi podrobnejšo razlago, lahko utemeljim. Druga relevantna podlaga v tem relevantnem spektru je odredba predsedstva Republike Slovenije, številka strogo zaupno 800-03-1991 za dne 27.6.1991, ki med drugim formalno ugotovi vojno stanje in opredeli Jugoslovansko ljudsko armado kot agresorja ter potrdi ukrepe za pripravljenost kot podlago za izdajo ukaza za bojno delovanje naših oboroženih sil. S tem sta formalno potrjeni dve vojskujoči se strani v vojni, agresor, napadalec Jugoslovanska ljudska armada in branilec. Tretji element, ki ga štejem kot relevantnega v formalnem smislu, je ukaz načelnika republiškega štaba teritorijalno obrambo za bojno delovanje, ki opredeli aktivnosti branilca. Naslednji faktor formalno pravne narave, določila mednarodnega vojnega prava, ki bi morala v tem trenutku zavezovati obe strani. Že prvi dan je možno dokazati, kdo je spoštoval mednarodno vojno pravo in kdo se je nanj preprosto požvižgal. Ampak ne želim imati tega časa za podrobnejše obrazložitve. Če želimo, me vprašajte, bom pozneje obrazložil. Na naši strani, torej na strani branilcev, ni bil zabeležen niti en sam prekršek iz vidika mednarodnega vojnega prava. Humanost, ki je bolj kot ne abstraktni pojem v vojni, je bilo naše vodilo. Mi si vojne nismo želeli in jo tudi ne povzročili. Smo se pa aktivno branili. Kot relevantni faktor seveda poleg pravno-formalnega vidika, absolutno želim utemeljiti tudi z vojaško-strokovnega vidika. To je v prvi vrsti naloga brigade, ki sem jih poveljeval. Naloga te brigade je bila varovanje glave države, torej vojaško-političnega vodstva šele en dan samostojne države Slovenije. To smo izvajali po principu, dovolite mi nekoliko stroke, taktične doktrine koncentrične krožne obrambe, kjer je neposredno varovanje izvajala policija. Ožji varovalni sektor je bil pristojnosti moje brigade in pod mojim poveljstvom in širši varovalni sektor ali globinsko varovanje v pristojnosti 5. pokrajinskega štaba teritorijalna obramba Ljubljana, ki mu je poveljeval polkovnik Miha Butara. Dejanje sestrelitve helikopterja pa se lahko v kontekstu pravil delovanja v vojni razume le kot sestrelitev bojnega sredstva, ki ga upravlja posadka X in Y. Imena v posadki, število ljudi v posadki. To, s čimer se predvsem manipulira in natucuje v obtožnem predlogu in me se označuje za morilca konkretnih oseb, je povsem irelevantno. Torej, gre, še enkrat ponavljam, ker to je zelo pomembno, dejanje sestrelitve helikopterja pa se lahko v kontekstu pravil delovanja v vojni razume le kot sestrelitev bojnega sredstva, ki ga upravlja posadka XY, nikakor pa kot umor neoboroženega posameznika. In proti koncu mi dovolite, da se dotaknem še tistega, kar označujem poglavje nerelevantnega, irelevantnega. Irelevantno poglavje v odnosu na sestrelitev in očitano mi kaznivo dejanje umora na posebno zahrten in grozovit način je vse, kar sodi v sfero metakognitivnih miselnih procesov, ko se to strokovno imenuje, članov posadke ter posadke kot celote. Metakognitivna sfera pilota agresorskega helikopterja, ki se pretežno v obtožnem predlogu uporablja kot manipulativni argument za dokazovanje pripadnosti helikopterja in posadke branilski naši strani, je zavajajoča in povsem irelevantna, kajti nisem izdal nikakršnega ukaza za sestrelitev posameznika, temveč, oprostite, če prevečkrat ponavljam,
temveč isključno za sestrelitev bojnega sredstva kot celote. Izvidniški helikopter pa je neizpodbitno v vojni bojno sredstvo. To ve vsaka kuharica v vojaški kuhinji. Le nekateri vse vedi in iz eminentne slovenske pravniške elite se delajo, da tega ne vedo in me v medijih praktično že označujejo za zločinca. Kakšni vzgibi so vodili pilota agresorskega helikopterja v tistih dneh? Je vprašanje ustrezne stroke, ki proučuje in vrednoti metakognitivne procese delovanja človeškega uma. In je treba vprašati njih oziroma zahtevati ekspertno mnenje. Jaz se na to ne razumem in me to prav nič ne briga. Realizacija teh miselnih procesov pa je dokazljiva in relevantna v odnosu na osebni posmrtni status pilota in njegove družine. Leta pa, glede na očitano prejudicirani dosedanji formalni status, odpira množico tudi politično relevantnih vprašanj in že na prvi pogled dobesedno kliče po revidiranju pridobljenega statusa oziroma dokončnem uradnem definiranju njegovega statusa. S tem pa tudi posledično dokončno opredeliti deklarativno tako zelo zaželjeno končno resnico. Po 25 letih, dovolite mi, da zaključim, po 25 letih bi bil že čas, da jo izvemo vsi. Predvsem pa, da se nas ljudi, ki smo v častni in zmagoviti vojni za samostojno Slovenijo sodelovali, že bodi si enkrat dokončno obsodi ali pa pusti pri miru. Nimamo in ne iščemo nikakršnih privilegijev po vzoru NOB-ja in revolucije. Privilegij priznanja, časti in miru, če je to sploh privilegij, pa sem trdno prepričan, da nam pripada. Živela samostojna in demokratična Slovenija. Želim vam vse dobro in hvala, Tone Krkovič. Hvala, gospod Krkovič. Sedaj dajem besedo generalnemu sekretarju na ministrstvu za obrambo, magistru Milošu Bizjaku, državnemu sekretarju, se opravičujem. Če ste izključite, gospod Krkovič.